na radiju Zeleni val. Bomo poslali po pošti, ali pa ko se naslednjič vidimo, ker danes jih nimamo zraven. Treba je to v živo, fantje, v živo je treba prinest. Te pa ob naslednjem snidenju. Kaj lahko pričakujemo od spletnega časopisa? A so to pravzaprav tiste novičke, ki jih objavljate na vaši spletni strani? Ja, ampak nekoliko razširjene, pa en dan prej, preden pride na spletno stran, tako da dobijo čisto ekskluzivno novice na poštni nabiralnik, elektronski poštni nabiralnik. In kdaj vas bomo lahko slovenski gledalci videli na kateri od televizij, kjer boste predstavili svoj najnovejši singel Zadnji klic, morda kakšna napoved? Ja, zdaj že uskladujemo termine glede raznih teh oddaj na nacionalki, predvsem verjetno bo to takoj že v kratkem Mario spet doma, pa potem tudi kakšno na zdravje. Ja, pa je on pravzaprav skozi doma, ali o čem je to ja, štos? Ja, ne, v nedeljo ni doma, ampak je na nacionalki, kjer je doma. Je doma. V bistvu doma, ob nedeljah je doma, ne? Doma. Ja. Tako nekako. Na naših malih ekranih. Ja, takole, dragi naši poslušalci, če ste doma, sploh pa v nedeljo spet doma, potem brodolom enostavno odpade. Je pa brodolom možen na morju. Predlagam, da slišimo to skladbo. Questa bella noce, 17:54 minut, dame gospodje, zadnji vklop skupino Kazanova, Ervin in Ožbej v naši družbi. Dva znana, dva prepoznavna Štajerca, Štajerska slavčka, ha? Dobro se to sliš. Sama žive že pa zasedem. To pa samo eden in edini. Ja. No, sicer pa, bog ne da bila Štajerska slavčka, ker bi bombe padale. Ja. Pri tebi so že enkrat Ožbej, vsaj tako je pisala v rumenem časopisju. Kaj je bilo res, kaj ni res? Priznam. Mečkan so, ne? Ja. Vidiš, to je pa tista slovenska nevoščljivost. In zdaj mene zanima tisto generalno, final question. Me prav zanima, ste zagotovo prepoznavni, ljudje vas prepoznajo in me zanima, kako se tisti stari prijatelji obnašajo do vas. Je recimo kakšna razlika, ali stari prijatelji ostanejo prijatelji, ali dobite tudi kakšne nove prijatelje na ta račun, torej kaj je res in kaj ne res, najprej Ožbej. Ja, kar se prijatelju tiče, pa to, ja, pravi prijatelj je res samo eden, to sem pogruntal, ne, to včasih sem imel več, mislim, dobrih prijateljev, nego si lahko več zaupal pa to, odkar so v Kazanovi, prej so me ful podpirali, jo, zdaj bo ti ful uratalo pa to, a zdaj pa kar naenkrat so si, ne, zdaj si pa ti, ne vem, kaj sem, ful si znan, se, ne vem, punce palijo na tebe, zaminjamo dobene, pa nekake fore. Ti daj, recimo, kdo učita, da recimo si postal važan, pomemben? Ja, veliko katerim je že to rekel, ja, da kaj se tako lačiš po svojim raz, recimo gledam šolo, le, kaj si ti, kaj si greš nekega frajera, ko si za neki Kazanovek, čuješ tudi pole Kazanova, ne vem, tvoj robot, pa ne vem, kaj ti se še reče, ne? Ja, veliko katerim je že rekel tudi to, ne, in so me na koncu spoznali čisto drugačne luči in so rekli, ja, se bo nisem, ne moramo vreda, si drugač taka faca, pa to, ne, pa se zdaj tudi recimo ful družimo, pa recimo gremo da nekako pijačo, pa recimo kaj rečemo, pa to. No, ampak vendarle smo vsi navadi zemljani, krvavi pod kožo, imamo svoje čustva, vesele in žalostne trenutke, pa tvoje izkušnje? Ja, jaz bi se pridružil njegovem mnenju, da res si pravi prijatelj, lahko samo eden, ki mi je ostal še vedno. Sicer se pa je moj krog prijateljev, bi rekel temu tak, nekako precej skrčil, ne. Precej tiste zahrbtnosti, no, ko te obgovarja, po eni strani v obraz ti reče, joj, super si, ful fajn, ne,
pol, kak se pa obrneš, pa dobiš nekaj nož v hrbet. Ne? Dame in gospodje, v oddaji A sti tudi not padel pa še na svet tega dneva. Nikar ne postanite slavni, kajti imeli boste manj prijateljev kot ostali. Ostanite anonimni in srečni, pesem poletja. No, še to omenimo, to je en glasbeni festival, na katerem ste bili preteklo leto, pa je precej uspešni. Kako zelo uspešni? Ja, res, ja, bili smo v bistvu največkrat nagrajeni izvajalec, pobrali smo kar tri nagrade in sicer nagrada za najboljši styling, potem najboljši aranžma, za katerega je takrat poskrbel Pipi skupine Karma, pa še za najboljši odrski nastop v celoti. Ne? Tada, na to smo kar ponosni, takrat smo izvali pesem Robot in to je to. In Robot je bil očitno prava zadevica za pesem Poletje, morda prihodne leto tudi Melodija Mora in Sonca, pa Ema in podobni festivali. No, teh v Sloveniji sicer ne manjka, kvalitetnih pa zagotovo. Mogoče ob koncu našega današnjega pogovora še enkrat vabilo na spletno stran, kdo jo bo povedal? Ervin, www.skupinacasanova.si. Podarek je na C. Ja. Na C. Fantje, zadnji klic, torej najnovejši singel, posneli ste pa je tudi že video spot. Kaj pa se da videti v tem video spotu? Oziroma, se veste, da kleta bolj zanima, česa ni videti. Je boljš, če si brez kukar za. Ja, na nas kaj dosti gole kože ni videti. So pa noter naše nove plesavke, skupina Candylicious, s katerimi smo sodelovali, ki pa so kar super, razgaljene. Ja, ja. Super punce, simpatične, dobre plesavke, res obladajo. Videli ga boste lahko že v prihodnem tednu. Tako da, ja, res. Tudi na vaši spletni strani? Tudi. Na YouTube, recimo, tudi. Skratka, dam in gospodje, povsod. Radio Zeleni val v mesecu avgustu praznuje 14. rojstni dan, zagotovo bodo Kazanova tudi tam na praznovanju rojstnega dneva našega radija, torej Zeleni vikend se bomo obeta, fantje. Zadnji klic, morda še besedo ali dve, da naši poslušalci to sprejmejo tako, kot se zagre in da jim melodija kane v ušesa in morda kmalo postane tudi hit tega tedna, no, tistega tedna, ko bomo seveda izbrali vašo pesem za hit tedna in nikoli se ne vem, mogoče beseda dve še o skladbi. Ja, smo že imeli, super, zakon, fajn. Mi verjamem v njo, da se zdaj fajn vrtela. Prijela pri poslušalcih, ja. Vse poslušalce pa tudi oba skupaj prijetno pozdravljamo. Ja. Kot in tudi verjetno tudi David, ne? Vas se pa pozdravlja izza zvezkov. Vam pa se zahvaljujemo za povabilo v studio na vaš radio in to je to. Ja. Knjižni mol David. No in če se jaz recimo spomnim mojih mladih let, ko sem bil še mečkan fant, a ne, in sem bral Pionirski list, pravzaprav so čisto podobni tudi Kazanova. Full cool špon, the best, ja, dobar. Pesmica, zadnji klic, torej upam, da se bo prijela. Hvala, ker ste prišli na našo radijsko postajo in to na prvo izmed vseh v Sloveniji in predstavili svoje skladbice. Veliko sreče v prihodnosti, če ne prej se vidimo avgusta. Da. Brez popusta. In tam boste predstavili svojo pesem Zadnji klic. Alex, gremo. Namenjam ti, nikoli ti ne bi lagal oči, verjemi mi, res sem ti na same si. Ne vem, da sem te izgubil, očna si brez sledi, s tobom bi te poljubil in ti to rekel ti. Ni res, kar govorijo, vse so le laži, preveč si dovolijo, za ceno marim. Nama je iztekl, nikdar ne bi rekel, da bo kdaj tako. Moj zadnji klic namenjam ti, nikoli ti ne bi lagal oči, verjeni mi, res sem ti na same si. Moj zadnji klic namenjam ti, nikoli ti ne bi lagal oči, verjeni mi, res sem ti na same si. Nisem bil angel, ne, nisem bil svetnik, svoj svet se spremenil in ti ga podredil. Dovolj mi je odrekan, dovolj so te zvez, so nišče naj zaseda, da kriva si to bil.
prvič. Čas se nama je istikel, nikde ne bi rikel, namog daj tako.